Skozi vso bogato zgodovino tale znamka zvesto sledi filozofiji izdelave športno elegantnih vozil. Poglejte. Kljub poplavi konkurentov se Giulietta med njimi še vedno ni izgubila, kar pomeni, da italijanski oblikovalci pač znajo. O pomladitvi so le malo začinili, ker je očitno dobro kljubovala času. Tako so spremenili masko, luči, dodali nekaj barov karoserije in oblazinjenja in nič hudega, če tega niste opazili, ker tudi jaz nisem, dokler nisem pogledal katalog. Malo pred mojimi nogami je prenovljen 1,6-litrski turbodizelski motor JTDM samo 105 konji, no, 77 kW. Preden sem se zapeljal, sem mislil, da bo enostavno premalo. Po dobrem tednu vožnje pa lahko rečem, dovolj je. Ni sicer športen, ima pa vsaj malo tistega alfenega prediha, da ni kot vsak drug ljudski avto. In navor je tisti, ki skrbi za dobro prožnost. 320 Nm ga ima, motor pa je povezan še z natančnim 6-stopenjskim ročnim menjalnikom. Na testu se je poraba gibala med 6 in 6,5 litra, kar je sicer povprečno dobro in očitno izboljšave na motorju niso kaj dosti pomagale, čeprav tovarni pravijo, da bi naj bil za kakšnih 10% bolj varčen. Še vedno pa ima isti sistem DNA, ki v načinu Dynamic celo z majhnim dizelskim motorjem poskrbi za užitek v vožnji. No, testni avto ima še športno podvozje, ki si ga sicer umislite le v primeru, da boste res noreli čez ovinke, sicer je malo pretrdo. Nova Giulietta ima še izboljšan krmilni mehanizem, ki pa je bil že prej dober, prav tako pa ima tudi elektronsko zaporo diferencijala Q2. Dobro občutek pa se nadaljuje tukaj. Tole rjavo in kvalitetno usnjeno oblazinjenje prav lepo poživi prostor. Serijski je tudi informacijski sistem Uconnect s 5-palčnim zaslonom občutljivim na dotik. Ta je sicer premajhen, dobro pregleden in preprost za uporabo. Skupaj z navigacijskim sistemom, ki ga ta sicer nima, je na voljo tudi z večjim 6,5-palčnim zaslonom. Je pa tale umestnik zaradi svoje velikosti izpodrinil tista lepa letalska stikala, ki so meni bila zelo všeč, nova pa čisto nič ne izstopajo. Kaj še novega? Odlagalno mesto. Teh je pri Giulietta vedno bilo premalo. A kaj, ko je tako nerodno skrito tukaj spodaj, da sploh nič ne vidiš. V vrata pa še vedno ne gre velika plestenka pijače. Za ta bogat paket Distinctiv boste morali odšteti najmanj 20 tisočakov, takšna skupom dodatne opreme pa stane 23 670 evrov. Če iščete avtomobil, ki vas bo med tednom navduševal z udobjem in varčnostjo, ob koncih tedna pa si boste privoščili še kakšen hitrej odpeljan ovinek, ja, Alfa je kar prava.